Smo sredi čudovite narave, mesec maj pravimo, da je najlepši mesec, Marijin mesec, kajti prav ta čudovita lepota kaže na Marijino lepoto. In mi kot Slovenci imamo ta duhovni občutek še posebej živ. Meseca maja namreč praznujemo praznik Marije Pomočnice. Marija Pomočnica je tudi zavetnica Slovencev, tako so določili slovenski škofje. Sveti Janez Bosko je češčenje Marije Pomočnice še posebej poživljal, zato je zgradil tudi čudovito svetišče Marije Pomočnice v Torinu. Na pročelje je dal napis: "To je moj dom, od tod je moja slava." In iz tega češčenja je tudi na Rakovniku zraslo Marijino svetišče, v katerem kraljuje čudovit kip Marije. In zakaj češčenje Marije? Don Bosko je bil namreč prepričan, da na priprošnjo Marije Pomočnice dosežemo velike milosti in velika uslišanja. Tudi on sam je številna uslišanja in številne milosti doživel na lastni koži. Ko je hodil po svetu, je delil blagoslov Marije Pomočnice. Hkrati pa je vabil tudi k dobrodelnosti. Namreč tako kot Marija pomaga nam v naših stiskah, tako smo tudi mi vabljeni, da pomagamo v konkretnih človeških stiskah. Zato gre češčenje Marije in dobrodelnost z roko v roki. Tudi mi, Salezijanci, smo se namreč odločili, da spodbujamo dobrodelnost na konkreten način. Poglejte, preko dobrodelne fundacije Don Bosko pripravljamo akcijo zbiranja sredstev za štipendije in podporo revnim dijakom in študentom. Zato pripravljamo oddajo na Radiu Ognjišče z naslovom Solidarnost za štipendije, ki bo v petek 21. maja ob 20. Epidemija namreč za sabo pušča tudi posledice na področju vzgoje. Zato smo vabljeni in vas tudi vabim, da ne zamudite te oddaje na Radiu Ognjišče. Don Bosko je namreč Marijo imenoval tudi učiteljico. Ona mu je vzgojo pokazala kot sveto sredstvo, kot sredstvo, ki vodi k Bogu. Če želite storiti kaj dobrega, vzgajajte mlade, je ponavljal. Sedaj lahko storimo veliko dobrega. Pridružite se nam pri akciji zbiranja sredstev za revnejše dijake in študente. Pridružite se nam pri solidarnosti za štipendije.